da se vidi, da rabimo ene takle besede, pa tako zmeri rečem, še zmeri se kaj novega čujemo, kaj novega zvemo, tako da jaz želim lepo popotovanje z Andrejem, tako da to je to. No. Ja. Ok, muzike lahko zapojete, Vesna bo, jaz bom pa še sam pol Vesni vmes mogoče prinesla, a je kdo, da se ne bi slikal, bomo kako fotko spet naredili, mogoče od odzadja ali pa od spredi, pa bo Vesna vas pol malo kako fotko naredila. Hvala. Evo, ti bom jaz mobitel prinesla. Lepo se, mejte, vidimo se z Andrejem, če bo vse po planu, se vidimo v okviru tedna vseživljenjskega učenja, ki se začne 10. maja in smo se že dogovorila, da 29. maja bomo imeli spet še eno predavanje. Tematika naj še bo skrivnost, no? Oziroma naslov naj še bo skrivnost. Tako da, to je to. Ti bom pa. Tako? Lepo zdrav vsem. Okay. Dobar dan želim, lepo vas je videti spet. A kdo od vas je prvič na mojih predavanjih? Tako da. Me zanima. Energija, energetika. Lepo. Dobar dan. Kar naprej, prosim. Dobrodošli. Tudi. Lepo, da ste prišli. 29.5. ob 10. bo. Naslov bo. Naslov bo 18 lastnosti ljubimca življenja. Taka malo romantike za takrat. Tako da lepo vas je videti. Zraka dost imamo, sada. Ma kjer kaj zaprašati v povezavi s prejšnjimi dogodki, tisti spod, ki ste že bili, kakaj stvar nejasna, netočna, škandalozna, verjetno ne. No, danes je tema izredno praktična, vsaj upam, da jo bom znal tudi na tak način predstaviti. Govorili bomo o treh energijah, za katere modrost opisuje, da je vse, kar obstaja na tem svetu, da je nekako tudi vidite znanost uči, da je vse energija, pa da je večina... Lahko malo luč, eno, lahko se prvo lahko pustite. Tak je, super. Tako da je vse energija. Vse. In vidimo sami, vsak človek ima drugačno energijo. Včasih, ko koga pogledaš, samo njega se spomniš, ti kar topl rata pri srcu. Včasih, koga drugega spomniš, te kar preseka pri srcu. Potem deli dneva imajo svojo energijo. Vidiš, rano jutro, na primer, gre sonče gor. Se čisto drugače počutiš, kukor pa zvič, ne vem, dveh, treh popovdne, ko je taka gužva, zmatran si. Hrana ima različno energijo. In mentaliteta, filozofija, vsaka nek različen pridih človeku prinese. In znanje, ki ga danes opisujem, se imenuje gune, se pravi tri gune, to je izvorno iz sanskrta beseda. V prevodu pomeni energija, kvaliteta, vrv celo, neke vrste vrv, ker opisuje, da s takimi energijami, kot je človek druži, avtomatsko to na naš karakter, na naš okus, na naš značaj, na naše zdravje vplivajo. In zato poznamo izraz, da se reče, da s kom se družiš, takšen tudi si, no to bi rekli dejansko, da guna na nas vpliva. Se pravi, če se jaz družim z osebami, ki imajo nizko guno ali pa energijo, mogoče malo bolj tako preprosto ali pa preprosto v smislu, ne vem, malo bolj tako pasivno, leno ali pa negativno lahko direktno rečemo, bom tudi sam sigurno padel pod vpliv te gune. Jaz sem se malo prej z eno znanko pogovarjal, ki vem, da je zelo borbena oseba, dobra, srčna, hkrati pa je rekla, ti zadnji teden nekje, kar ne jok mi gre, kar ne si ne lošta, kar neč ne bi velik. In pravi, malo meja depresije, ampak rečeš, to je preprosto vpliv te energije na nas trenutno. Vidite, naprimer, če je non-stop tema, ali pa non-stop, ne vem, če ste bližji, kje moj brat je bil pred leti v St. Petersburgu v času, ko je bilo temno obdobje. Čez dan je bilo 2 ure sonca, drugače je bila pa sama tema. Ali pa tudi po zim, druga energija, čutimo, kakor pa sred poletja. No, in v grobem obstajajo 3 glavne energije in pa kombinacije potem vseh teh treh. Prva se imenuje guna vrline, v angleščini goodness, razumete angleško, v izvoru satva. To bo satva pomeni resnica ali pa sat pomeni večnost, om tat sat, mogoče nekateri poznate izraz.
Potem druga energija se imenuje energija strasti, ali pa angliško energija passion, mode of passion, na angliščini modes of nature se imenuje. Izvorno rajas, ne, kot neka aktivnost, bom opisal kasneje, kaj to dejansko v praksi pomeni. Tretja se imenuje pa energija nevednosti, ali pa energija teme, tamas, angliško, v angliščini mode of ignorance. In lahko začnemo na praktičnih primerih. Vse, kar obstaja, lahko znotraj teh treh energij umestimo. Se pravi, reševanje konfliktov imamo v teh treh energijah, hrano v teh treh energijah, odnose v teh treh energijah, potem imamo način oblačenja znotraj treh energij, način govora znotraj teh treh energij, zveze znotraj teh treh energij. Ene, imamo zveze v nevednosti, kjera zveza mislite pod vplivom gune nevednosti. Kako ta dva partnerja funkcionirata? Nikakor. Se pravi, tu ste lepo, evo, kratek zgovor na odgovor, niti pod razlom. Se pravi, ladom primer, reče se, da guna nevednosti na začetku neugodno, grdo, ne, nasilno včas celo, in tudi rezultati večinoma nasilno. Se pravi, zveza recimo pod vplivom te gune bi bila, dva se srečata nekje sred noči, oba ne, na drogi ali pa mogoče zadeta pijana fejst, in že takrat nekako v nekem polzavestnem stanju prijeta skupaj. Začetek takšen, verjetno tudi konec ne bo, ali pa nadaljevanje ne bo, veliko, veliko drugačno. Pa imamo zveze v guni strasti. Imamo za guno strasti značilno to, da je na začetku nekaj super čudovito, prav tako lepo, privlačno. Hkrati je pa na dolgi rok se zadeve pokaže, da mogoče ni glih točno tako, kot smo mislili. Naprimer, značilno z gune strasti je zveza, recimo dva sta se zelo všeč, zelo nekoga privlači nekdo, pa ko priješ pa, ne vem, pa si pa mesec, dva, leto, dva, deset skupaj, pa vidiš, da imamo popolno različne okuse. In večina nas to dan se pod vplivom te gune povezuje, se pravi, učke zbirajo na partnerje, učke. Vete, kako spoh, bil sem pred kratkim v Indiji, 3 tedne, za eno čudovito ekipo. Tam praviloma je še danes ogromno zakonov, ki so na bazi, na drugi bazi, se pravi, na kateri? Pri nas je predvsem na zunanjosti, ne, pri njih je bolj na dogovor, predvsem se pogleda karakter človeka, spet je tudi fajn, da je saj približen malo človek, bliz na podlagi zunanjosti. No, recimo energija gune vrline pomeni recimo zveza v taki, ne, pomeni pa, da na začetku mogoče ni tukaj zdaj neke Romeo, Flavio, neke solze sreče, ne vem kakšne, ampak je na začetku pogovor, koliko otrok bi imel, kje bi živel, kaj bo ma jedla, otroci, kam bi hodil šolo, finance, kdo bo prinašal. Mogoče malo tako nenavadno. Pa ko se te stvari zmeniš, pa na dolgi rok človek lahko v zdravi luči. Se pravi, ko vidiš, mi smo si štrici. Naprimer, imamo zabava v različnih gunah. Zabava pod vplivom energije nevednosti pomeni preprosto rasturati se. Pravi, nekam se iti uničiti, probati zavest svoje zožati, na tabletu, ne vem, se ne jesti, ali na pice, kako ko velik. Potem, zabava guni strasti je isto precej podobna, naprimer, gremo petek, soboto žurat, tam je sicer fajn, mogoče fajn plešeš, noriš, pa od sobote zjutraj do ponedeljka ali pa do petka naslednjega pa ne, zdraviš mačka. Ne. Zabava guni vrline pomeni pa, da ne vem, greš v naravo ali pa telovadiš, ni sicer ravno najbolj prijetno, mogoče jogo delati ali pa telovaditi, ampak na dolgi rok vidiš, imaš super, super efekt. Najbolj značilen primer so deli dneva pod vplivom gun različnih. Naprimer, rano jutro je pod vplivom gune vrline. Čutimo tako, zelo lahkotno je, prijetno, energija je, vedre jasne mi. Takrat nekako si težko zamišljati, da bi se z nekom spričkal, da bi nekoga pretepo na vse zgodi, da bi se ga šel napit 5-6 zjutraj. Takrat vi to vidite, avti na cesti. Zelo tako počas vozijo, mirno je, tišina je. No in ta energija ne bi bila v naravi prisotna od 2 ure zjutraj pa do 10 ure zjutraj. Najmočnejša je sredi, se pravi nekje ob 6. Zdaj te rekli, čakaj, odkje pa pol to izvira? Modrost uči, da vesolje, vidite, da je narejeno iz raznih energij. Iz raznih energij. In da te energije prežemajo vse, kar obstaja. To smo prej omenili. No, potem energija strasti je značilna predvsem
tekom dneva, vidite, kak čutimo, ki je ura nekje, sploh najmočnejša je, začne se ob 10, konča se ob 6 zvečer, se pravi vrhunce ob 2. Ob 2 tudi večinoma čutimo, ko smo tisti, ki ste v službah, jaz sem, ki smo včasih redno službo, 8 ur na dan, prav čutiš zjutraj veder, tak bister, zbran, skoncentriran, potrpežljiv, toleranten. Ob nekje, sploh nekje, ob 11, 12 se to začne, pa nekje do 3, 4, 5 drži, prav čutiš tak na glavi pritiska, zmatran si, napet, tak netoleranten. Na to začutiš v praksi energijo strasti. Energijo strasti. Potem poznamo pa isto energija gune nevednosti, je pa sploh aktivna je med 6 zvečer, najbolj pa med 2 uro po noč, se pravi za vrhuncem kdaj? Na polovici ob 10 zvečer, 22 uri, kar čutimo, da se nam takrat začne večinoma kar nekaj tak. In tudi, evo, sploh večina smo verjetno hodili ven kot dijaki, kot študentje, praviloma tam nekje ob 9, pol 10, precej zmatranost postaneš tak, ne? Ampak, če smo šli ven kasnej, ne vem, ob 11, se pol telo spet začne malo reživeti. Ampak sploh najmočnejša je tam nekje ob 9, pol 10, 10, takrat res ta energija zelo, zelo močno zagrabi. Zato rekli, za kako se ne s tem znanjem pomagam, kaj to meni koristi v praksi. Imamo hrano različno, ali pa dajmo najprej z muziko začeti. Kjera vrsta glasbe je v guni, v energiji vrline? Kakšno? Čebelice, čebelice, moje ste prijateljice, pozabi vas nikdar, vas stari čebelar. Zapravo, en primer glasbe guni vrline, glasba guni vrline, glasba, klasično, večina klasične glasbe, meditativna glasba, potem imamo še kakšen primer. Res take lepe pesmi, ki upevajo dobroto, toleranco, odpuščanje, ta pravite? Vse, me veseli. Če se s čim ne povejte, pa lahko probamo nekako se vsekati, ne? V guni, v lepi guni, ne? Reševanje konfliktov v gunah, bomo še glasbo nadaljevali. Reševanje konfliktov v guni vrline pomeni kaj? Pod vplivom najvišje energije. Vsak konflikt, v katerem se znajdeš, pri kom poskušaš iskati rešitve? Pri sebi, to je to. To je reševanje konfliktov pri vsakem konfliktu. To pomeni čist pri vsakem. Reševanje konfliktov pod vplivom gune strasti, ta druga, srednja guna, je taka, da človek rad reče, ja, jaz sem odgovoren, ampak je on malinkost bolj, ali pa ona. In ne naredi ona prvi korak. In čakaš. Zdaj, če si bolj pod vrlino, boš tudi sam precej pri sebi iskal, sam še vsem čakal precej druge. Če si pa sploh pod vplivom gune nevednosti, zdaj tukaj vidite, da bomo jasni, reče se, da vsak od nas kot osebo, kot duša je vsak čudovit, krasen. Ampak na nas vplivajo energije v smislu, imeli smo vzgojo zelo različno. Eni so imeli vzgojo, kjer so v eni familiji gostujem občasno, eno avtohišo imajo veliko v Sloveniji. Je otrok že pri 9 letih violinco igra, klavir igra, metuljčka nosi, govori praktično kot poet, kot Cicero. Imaš pa družine, kjer je bilo pa mogoče izkoriščenje mladih. Se pravi tudi vidite vzgoja v različnih gunah. Vzgoja v podobnem gune vrline, da se spoštuje osebnost otroka, da je on oseba, ki ima specifičen okus, ki ima potrebe, ki ima različne kapacitete. Vzgoja v podobnem gune strasti. To je takim staršim je sploh važno, kaj si bo drugi misle. Zdaj, mama, ata, direktorja, on zdaj pa tam pa hišnik, pa čistilka. Jaz bi rekel, super, pa to fajn, če ti bliz, pa sploh čiščenje je avtomatsko guna vrline. Karkoli čistiš, prav čutiš, recimo, če si fej živčen, fej napet, nervozen. Zdaj lahko ena opcija, nekoga pokličeš ali pa napišeš gor na Facebook, odpreš srce celem svetu, lepo, pedagogom, psihologom, dobronamernikom. Lahko pa takrat gremo pucat. En od lepših delov mojega dneva je, zjutraj, ko se zbudim, zgodi praviloma, celo stanovanje počistim za brisačo po tleh. Prav tako fajn se počutiš. Tako, kudi si zavest, srce, um čistiš. Tako da, ampak gremo po vrst, da nomo preskakvali. Glasba pod vplivom gune strasti. Nikad te neče niko, bolet ko ja. Tako bolj divno. To je sploh glasba, ki, ali pa primer, še en. Kak je ba, Mišo Kovač, ena pesnega, ti si pjesma moje duše. Duša sicer pomeni guna vrline, je guna vrline. Nekadarkoli se duša omenja guna, čeprav dan nas večinoma mi dušo malo bolj, malo smo pomeni, malo
kako ne rečem, izgubili ali pa prilagodili že osebnim našim željam. Ti si bolj v srcu moj. Se pravi, ko tako muziko, začela zgodna strastija, da trenutno je super, naprimer, ko tako muziko poslušaš, jaz tudi to pesem, drače ne bi poznal, ne, rad, časih malo poslušaš, ampak med pesmijo super, fino, da se najžiš, koža, kurja koža, ko je pa pesmi konec, pa pogledaš malo okrog sebe, ne, pesem svoje duše, pa vidiš tam kotliček, vec za skrtajči, ti še malo vstalo mazno, pa vidiš tam dolge gate za oprat, zunji deponija pred bajto, ne, in postaneš šokiran. Ne, imamo pa glasbo guni nevednosti, imamo pa imamo veliko repa različnega, imamo tudi rep glasbo v guni Berline, recimo, kjer se dobroto, plemenitost, imamo pa marsikaj rep, kjer se pa prekovne od mame do tete, do tešče, do praktično vse, kar obstaja. Zaprav, za guno nevednosti je meni energija uničenja. Naprimer, vse, kar, na kratko, ko nekaj ustvarjaš, to je podoblivam gune strasti, se pravi, kjerokoli delovanje, podoblivam gune strasti takrat. Ko nekaj unečuješ, deluješ podoblivam gune nevednosti. Ko nekaj ohranjaš, vzdržuješ, guna Berline. Zato, naprimer, najlažje je nekaj rasturati, je tako, vem, tukaj, evo keksa, dajmo keksa rasturati, sekundo, po tleh zdrobljen. Potem, speč ti jih je malo slažje, najtežje jih je vzdrževati, se pravi tako, da jih gledaš, ampak jih ne poješ. Najtežja guna Berline. Ali pa dam drug primer. Guna strasti. Z nekom se zaljubiti ni problem. Spoh recimo ljudje mladi, inteligentni, srčni, lepo ni problem. Ampak vzdržovati odnos, ohraniti odnos. Zna biti. Najtežje bajto uničiti, rasturati. Nomenega problema. Bajto postaviti, ajde lepo, spoh se dobijo par prijatelj skupaj, imaš tudi v dveh tednih. Neki profesori šlah postavljena nekaj za na hitr biti noter. Vzdržovati, ohranjati. In zato današnja družba je predvsem pod izrazito močnim vplivom gune strasti. To se vidi po merilu napredka je BDP, ne se prav, koliko imamo denarja, koliko imamo mikrovalov, koliko imamo WC papirja proizvedenega, ampak to ne more biti merilo družbe. Ne, kjer je merilo družbe? Družba guni Berline pomeni, ne vem, če poznate, v Butanu, v eni državi je, imajo ministrstvo za srečo. Prav minister odgovoren za srečo državljanov. In išče, kako ljudem pomagati biti srečni. Potem imamo države podobne, kjer so druge prednote, druge načela. In zanimivo je to, da karkoli človek pod vplivom gune strasti, za njo so značilno isto, recimo, oportunizem, egocentrizem, osebna korist, kratkotrajni užitki so značilni za guno strasti. Lastnosti gune Berline so trud, potrpežljivost, toleranca, vztrajnost, odločnost, velikodušnost, nesebičnost. In karkoli pod vplivom gune strasti delaš, je na začetku prijetno, na koncu je pa rezultat grenje. To je iz ene knjige iz Bhagavad Gita opisano. Dam primer, če jem hrano pod vplivom gune strasti, hrana, ki mi je recimo okusna na pogled. Pica na pico. Jaz, ko sem šel v srednjo šolo, na fakulteto, sem rekel, jaz komi čakam, da grem na faks, da bom lahko jedel tist, kar meni paše. Ker doma to veš, mama skozi nekaj na žlico, pa tam jej, zdravo ga kaj pojej. Otroci to nimamo okusa, zato nismo imeli. Ko sem prišel domov, pa je na mesecu prvič iz Ljubljane, sem rekel, mama, prosim te, daj nekaj na žlico naredi. Zato, ko sem se preprosto na cepu tistih pic pa pomfrijev, da ono so mi, še so ven štrleli. Se pravi, če jemo hrano, podobljamo gune strasti, tist, kar nam je všeč, kar nam je okusno. Samo okusno, ni pa zdravo. Je sicer vsu prijetno, ampak boš kmal zbolel. Če ješ hrano, ki je pod vplivom gune nevednosti, to pomeni hrana, ki smrdi, ki je pokvarjena, ki je plesnava. Recimo gobe se tudi v to hrano smatrajo. Gobe, potem se v to smatra meso, gune nevednosti, ribe, isto, jajca. Kar vidimo pa učinko na nas hrane. Recimo, ko sadni smuti poješ, kak je učinek? A si tam tako kot po nedeljskih usilih, ljudje se najemo na polno južne, na konc vidiš, preprosto tako po fronti, kot je jedan pršel, pa da jih je postrelil tam. Ne? To je vpliv, vidimo. Se pravi, tudi primer, pod vplivom gune nevednosti smo pojedli preveč. Ne? Lahko ti ješ hrano, ki je v Berlini, to pomeni sadje, zelenjava, žitarce, sam če poješ preveč, je to kjera guna? Ni to guna Berlina, ampak je to niža guna. In boš spet bil zmatran, izčrpan, zaspan, tam nekaj šokiran na kauču. Hrana pod vplivom gune strasti so sploh hrana, ki je zelo začinjena, ki je na pogled zelo lepa, ne, vidimo v hotelih, imaš krožnik veliki,
cena, številka zelo velika, pa dobiš pa ne, ono, neko, tako, rečujem, nisem tako naredil, ampak dobiš pa res ono, kot da je, ne vem, nekdo gor tič pršel, pa da je cahn pusto, bio, eko, tako da. In današnji svet ta energija gune stresti, poganja, ki ima značilnosti, iščemo užitje, udobje, hkrati pa, če je preveč udobja, na primer, fizičnega, preveč, otroci, samo v udobju zrastejo. Rezultat tega bo alergije, astme, izčrpanost, nizka samopodoba, slab spomin in še kaj zraven. Tako da, potem imamo način oblačenja v gunah različnih. Oh, kaj to pomeni? Oh. To pomeni, nismo prej končali reševanje konfliktov v gunah. Se pravi, aha, pri ni, najnižji guni je pa so pa drugi vse krivi. Se pravi, jaz sem svetac, jaz sem sveti Andrej, drugi so pa preprosto so pa nesposobni, neumni. To je najnižja guna. In veš, da na tak način konflikta ne moreš rešiti. Zakaj je to še uporabno? Jaz, ko z ljudmi funkcioniram, vem, da probam predvsem opaziti, kjera energija na človeka predvsem vpliva. In probam se čim več izpostavljati, kaj mislite, kateri guni, kjer imam to možnost. Sploh, ko vidim pred obeh, kjero energije. Strasti, nevednosti ali vrline. Strasti ne preveč. Ker za strasti začne to, da želi človek tudi neko osebno korist. Ne? Vrlina. To bo osebe, ki radi dajo, ki radi pomagajo. Zdaj spet točno tako tudi privlačiš, kakršen si ti. Ne? Dva, ki imate zelo različno energijo, ne bote sploh šla skupaj. Niti podrazno. Ne? Obleka v različnih gunah. Se pravi, obleka v guni vrline pomeni, naprimer v šolah, jaz sem se včasih čudil, zakaj to? Ne? Tudi nam tak, vidite, družba predstavi, sploh marketinška, ja, tam vsi enake, mora biti vsi isto oblečeno. Kaj mislite, v določenih šolah zasebnih, v Indiji je tudi to še danes prisotno, v Bangladešu, zakaj imajo vsi, v Afriki tudi mogo, zakaj imajo vsi enake oblečila? To. Pa tako, kaj danes, jaz sem enega fanta sem učil iz Štajerske pred leti, redno so ga tepli sošolci. Pa ko njega vidiš, prav ne vidiš razloga, da bi ga tepil. Prav ne vidiš, dober dečko, pošten, ponižen. Pa mi pa klikne, ko sem pa malo bolj pogledal, pa ko sem ti domov prišel. To je pa dejansko dvorec, graščina. Ne? In jaz sem ga videl prvič samo obraz, oči, pa sem pa pogledal malo. Zlata ura, najkice, ne, za 150 evrov. Resnično bajta, ono dvorec. In so ga mlatili sošolci zaradi fušije. Ne? In... Kako? Pa to zelo drži, da marsiki dan povčije. Absolutno. In tudi, vete kaj je, sploh lekcij, kakršne sam probam dajati, praviloma ljudje, ki imajo, če imamo ali pa če imajo tega veliko sep, ne more takih lekcij poslušati. Zato, ker se predavanja daje v smislu tega, da se človeka proba upolnomočiti, ne pa zdaj stalno iskati neke krivce v, ne vem, vodjah ljudske univerze ali pa v vremenu ali pa v starših ali pa še kje. To je tudi, vidite, reševanje konfliktov pod vplivom nižjih gun. Stalno ljudje iščemo, krivi so politiki na zdravje, krivi so starši, krivi so in pod vplivom te gune se reče, začetek je se pravi negativen, ne, tako čutiš po ambientu, da to nekak neki ni, konec je pa tudi absolutno pravi negativen. Ne, negativen. Tako da, obleka guni vrline pomeni primer na kraju času okoliščina, čista, praviloma, črna barva je recimo univerzalna, pa še, ne, mali si kam, čista obleka, primerna, se pravi, situacijam, da je kukor tako diskretna. Zdaj, če bi jaz tukaj imel, ne vem, pa da se mi vidi ljubavne tepih ven na predavanju. Videl sem tudi sam samo predavanje, kjer sem bil oblečen pod vplivom gune strasti. Sploh zato tudi lete na ljudi, tudi v letih različnih. Katera energija sploh vpliva na malega otroka, kaj bi rekli, od teh treh? Kaj je značilno za polne plenice, za popluvanj vse okrog njega? Ne? Katera energija? Energija od teh treh nevednosti, ne, to na njega vpliva. Potem mladost nekje od pubertete naprej začne, kjer na nas najbolj vplivati? Strast. Včeraj sem klubu skakalcu predavil, so prav videli, fantje, sploh v tistih letih, ono to, ferti. En učitelj rad reče, da so moške, poprečno moške realizirali, da vsake dve minute po pol, nekje ti v um skoči kikljica, noge, ženske, vsake dve minute po pol. In ko sem Ninta tudi rekel, ne, se, ko zdaj zamisli, se tam nekje se gor na rampi se pripravljaš, da greš skoč, lepo se peleš dol, kar ne nekaj, tam, ko treba se odriniti, preprosto vidiš sušolike kolen, nogo, recimo. Ne, in so mladi, da dečki so cepali, ampak poanta je, da je večina nas, sploh ta energija je ekstra močna. In tudi zato je zelo veliko konfliktov, vidite, v družinskih odnosih, ker zato energija v strasti pomeni neka osebna korist.
Zakaj se ne bomo tukaj mi praviloma, evo se že poznamo, ono, že par let praktično z nekaterimi, nekako ni še bilo konflikta, jaz nisem še nikoli s plavim očkom prišel, da mi bi tudi ne, saj z moje strani ne. Ker nekako drugo drugega ne pričakujemo, kdo je veliko osebni korist, sploh tako, imamo predavanja v različnih gunah. Ne, ker tukaj se prav probamo se v lepi guni družiti, to pomeni nobenih pričakovanj, zahtev, preprosto nek kulturn, spoštljiv odnos drug do drugega, pa spoštovanje svobodne izbire drug drugega. To je to. Ne? Za guno strasti je značilno želje neke moje. Zato je sploh v družinah največ problemov. Zakaj? Družina se reče, da je ambasada, centrala, ne, nižji gun. Nižji gun. To pomeni, kaj drug drugega želimo praviloma izkoriščati. Kdo se poroči zdaj, da bo preprosto, jaz bi rad pa tukaj moja ženo služil, jaz bi rad bil njen sluga, njen oproda, njen angel bi rad bil. Vse tudi imamo take ljudi, ampak pravilno je to precej redko. Kjera žena se poroči, da bo zdaj jaz bi rada pa mojega moža služa do konca življenja. Ne? Pravilno ima pametno podarjen služila. Imamo služenje v različnih gunah. Služenje se pravi doprinašanje ostalim. Če jaz naivno nekoga služim, karkoli reče mi tam nekdo šef, pet nekoga tamle, jaz imam znance, ki so bili v preteklosti hitmen. Se pravi, so bili tudi znance, se pravi ljudi poznam, ki so bili sploh na predelu, recimo, bivše Sovjetske zveze, ko so bili nek neformalna policija, kjer takrat sploh ni bilo nekaj časa ne vem, policije, pa je bilo div iz zahod vse. In so oni nekako skrbeli za red v družbi. Ne? Je tudi to, kjera guna. Visoka ali nizka, kaj mislite? Niže guna. Te iste ljudje preprosto so guno svojo, to pa mi se pravi energijo dvignili tako, da drugo vrsto hranijo, drugačen režim dneva imajo, drugače oblačijo, drugačne filme, drugačno muziko poslušajo. Te iste ljudje so svetniki. Bil sem zdaj z njimi. Živi ljudje, svetniki. Zato se reče, samo spremen svojo energijo, pa energijo, kjer se izpostavljaš. In lahko narediš pravi mali čudež sami sebe. Vidim iz lastne prakse, kako sem bil pred leti. Uno guna, čist kontra guno, se pravi igre na srečo, poker, športne stave, ne vem, te navade, malo dijaške, študentske. Vidim sliko svoje zunih časov, sem ono pesem že zapel pred leti. Moj mali je opasan. Se vidi človeku na obrazu grde, bi rekel, Sar, imam sestro Saro, Sara, steljem pa, ne, če sta sošolca, on sedi tam zadi, ti sediš tukaj spredi. Druga guna, preprosto druga guna. Pa se čudiš, jam prijatelji moji, ne moram se na prijatelja zanesti. No, če vas pa druži, je nižje energije, se pravi, kdo bo dal za kadit, kdo bo dal za to, ne pričakovati tam, da ti bo ljudje, ne vem, hrbet rešvali. Zdaj sem na prevozih, na avtoštop enega fanta pelo, smo se videli prvič, preprosto res, kot da se poznamo, res tako, prav čutili se, ono, evo, sreča, res dobričina nevrjetna. Avtoprevoznik Šlepar je vozi iz Švedske, po celi Evropi. Je rekel, dva metra visok, je rekel, če boš karkol rabo poklič me, kontakt imaš, pridem iz Švedske, takoj za tebe, pridem, sam povej. Pa vidi se, člo bi to naredil, borc neverjetno. Zato take ljudi se, s takimi se obkrožiti. Tako da, obleka v guni strasti je oblačila, na primer, ki vzbuja pozornost. Adam primer, na primer, da je evo, nekdo evo, 75 let, že nekje v letih. Pa vidiš avto, kabrio za dve osebi, rdeče barve obvezno. Rdeča barva je nekako posebitev gune strasti. Bela barva nekako pomeni guna vrlina ali pa rumena, ne? Rdeča guna strasti, modra pa malo bolj temna guna nevednosti. Ne? Ta, da ljudje opazijo, da je oči padeš, da je samo opazen. Ne? Yes. Oblačenje v guni nevednosti bi bilo cesarjeva nova oblačila, ne? Nekdo pride preprosto brez vsega nekam. Pol imaš pogosto vidiš, ne vem, glih sem jaz v šoli, so mi bila ta takrat moda, so se hlače nosile, recimo, dol si jih nosil, ne, čist nekje pri koleni, pa v ripi manj štrlel, ne, je niža guna. Potem, za nižo guno je značila nečistoča, velika nečistoča. Spomnim se, ena skupinca pred leti ne bi nastopala v Ljubljani, Rednex, mogoče, kjer spomne, znana pesem je bila Cotton Eye Joe, Cut Nigel, I'm not married long time ago. Where did you come from? Znate, svoje, znano pesmi. No, in jaz sem to pesmi, ne vem, itak lepo gre v uho. In se hotel na koncertit, pa vem, da je koncert odpadil, par dni pred tem so ga odpovedali, ker je dobil glavni pevc infekcijo, ker je zakon pri njih, da če hočeš pri njih pet, da se ne smeš tuširati. In preprosto, telo je to, ne, spravo, zelo močno. Danes celo znane, ne bom je zdaj pozicija težko spravljala, ena znana igralka filmska. Je rekla, da se enkrat na 10 dni, recimo, ali pa enkrat na teden stušira.
In to veš, da človek bo avtomatsko vse odločitve, ki je sprejema. Vidite, in konflikte bo reševal pod vplivom te gune, če smo pod vplivom te gune. In tako hrana ti bo všeč, in take konflikte, in taka celo religija ti bo bliz, in vse, vse pod vplivom teh energij delaš. Jaz to, zato pri sebi moramo se opazovati. Evo, zdaj smo prišli recimo iz Romanje nazaj, domov sem prej že kratek primer dal. Praviloma pol ekipe, s kjerim smo bili tam, smo padli v tako malo tesnobo po povratku, ker smo se tako fajn imeli tam. Ko smo prišli nazaj, preprosto, vsi smo začeli kašljati, pa še rekel prijatelj, ko smo šli nazaj na letališče, da kot da nekaj s fronte gremo, preprosto gotovi si, tam eden še je pa kumi hodi, jaz kašljam, ono dve, ne tri kašlje zraven. Vidiš, rezultat niže gune. Recimo en kratek primer. Poznate filozofije, ki učijo, treba je biti v tem trenutku. V tem trenutku. Kjera od energije to? Vrlina, nevednost ali strast? Ne? Je vrlina. Strast bi bila, strast je, večina ljudi, ko mi čakam petek, ko mi čakam nov let, ko mi čakam penzijo, skus šok, ko mi čaka nekaj. Zaprav, strast pomeni sreča nekje v prihodnosti. Marketing, na primer, to še kupite, pa bote srečni, to še kupite, pa bote, jaz, ko sem jaz zapravljen na zdravniku v Indiji, mi je rekel, you will be young again, je rekel, you will be young again, spet boš mlad, ne, spet boš mlad. Je rekel, telo imaš malo starejše, napravim tvojim letom, zato tudi zaradi načina življenja. In to je guna strasti, obljubla, srečen boš, ko se, ne vem, ko boš otroka dobil, ko boš v penziji, ko bo zime konc, ko bo konc epidemije, recimo, to je guna strasti. Sreča v guni vrline pomeni epidemija, karkoli lahko, bomo se organizirali. Imamo pa guno nevednosti, kje so pa osebe, ki so pod vplivom gune nevednosti, ker ni prav reči, ki so v gunini, preprosto trenutno na nas ali na njih vpliva guna nevednosti. Kje so? V sedanjem, v prihodnem ali v enem drugem trenutku? Kje? Preteklosti. Jo, ki bil pa še ti to živ. Ne? Jo, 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 jo. Vsi mi poznamo. Vsa zgod nas daj vrže, ve? Poznamo, je tak. Kak je bilo fajn, pa se skaka prejšnje zveze spomneš, pa šole. Jaz tam, ko sem šel na faks, nisem mogel, leto pa pol sem tako pogrešil v srednjo šolo. Nisem mogel Rezultat gune nevednosti. Pomeni kaj? Hrana v nevednosti. Preprosto gor nekaj po stranah, vem, smo šli s prijatelji jest, sam za mijo smo se vsedli, je že mogel kolega na vece leteti. To je sigurno znak tega, da je hrana najverjetne polna vitamine pa minerale, eto. Se pravi, rezultat je hrane. Kako smo živeli, kdaj smo hodili spati kot študenti prvi drug letnik? Pa mislite? Bo 8 zjutraj s kurami, v Ljubljani slišiš gor pipike, eto, na Bežgradu. Niti pod razno. In ker vse, kar sem počel, je bilo pod vplivom gune nevednost, večina stvari. Tudi avtomatsko, ne, je bila moja mentaliteta, sem obžaloval preteklost. Zato, če bi rad se znebil obžalovanja, depresije, nekih starih te, svoje življenje probi prepojiti za energijo vrline, hrano, okolje, način oblačenja, govor, komunikacijo, cilje, filme, ki gledaš, filmi v gunah različni. Filme guni vrline bi lahko rekli, mogoče Green Mile poznate, nekako to smer, potem Shawshank Redemption, tudi precej v to smer, čeprav, ja, no, nekako to smer. Ja, guna strasti, pa vrlina mešano. Kekec, evo ga, vrlina. Stari filmi spoh, to pravi vrlina. Ja. Ne? Stari filmi, večina starih filmov. Pol tam nekje, ko pride, ne vem, 70-ta, 80-ta, tam težka hipijada, tam se je začela pol močna strast, ne, uživaštvo, pa še kaj. Od 2000 naprej pa lahko rečemo, da je pa predvsem energija nevednosti prisotna. Se pravi, čudne, čudne stvari. Mikrovlovka, v kateri energije je? Imamo vse objekte v gunah različne. Nevednost težka, se pravi umetni. Najčistejša toplota, energija toplote je naravni ogenj. Sonce tak ali tak pa naravni ogenj. In savne recimo. Savne v guni vrline so? Katere? Naravne. Infrardeča je niže guna, umetna svetloga. Mikrovalovka se pravi niže guna. Čisto vse, vidite kar je. Športe, športi v energijah. Povejte, zdaj, če imate malo občutka, verjamem, kaj pomenite. Kar vdahnite se. Tudi vidite, guna vrlina pomeni reden počitek. To, kar imamo danes službe, 8 ur nekje delati, se vidimo sami. Urco fokus jutri zbran, po urci pa pol začne malo fokus padeti. Večina, ker nimamo uradnih nekih teh pauz, gre na čik, kar je dejansko bolj, ne rabi čiku, ne rabi pauzo. Sem zdaj, če bo pa rekel tam, ja, da grem dolj samo vzdihati, ja, da ko pa tam, ko se zdaj kakaj sekti, ko se pa tle dihamo, ali kaj? To je tudi kjera guna, kaj si drugi misli, guna strasti.
Guna navednosti pomeni, kaj me briga, kaj si drugi misli, jaz najbolj vem, jaz sem Bog, to je guna navednosti. Na, guna strasti je zelo važno, kaj si drugi misli. Kaj si drugi misli? Tu, če jaz trpim, kukaj, če sem, sam da drugi sem mislil, da je lega tega. Satva, vrdina pomeni, delam tist, kar je prav, tist, kar je treba. Pa tu, če si misli tam lega tega dijanca, preprosto jaz vem, da je to prav, bo čas pokazal, da je, bo je to drugi, mogoče to nekaj nekaj časa naduje. Sami ste sigurno skozi kako spremembo šli, kjer so vas na začetku ljudje blatili, krivili, ne vem, jaz sem začel jaz drugače, vegetarijansko, sem začel modrost brati, na začetku so prijatelji, sem mi pol čez leta rekli, zdaj, dober prijatelj. Je rekel, so mislili, da se ti zmešali. Še danes, ko pride med kake stare kroge, prav vidim, me tako gledajo, kakor veš te gledajo čas, kjer kako pride iz, ne vem, iz kakih centrov nazaj, ko ne veš čisto očin, kak z njim dela. Ampak preprosto veš, ok, ta prijatelj recimo, dan vse počne, praviloma vse počne isto. Zjutraj se zbuja, je podobno, mantre, kori, meditira, dohter je, uspešen dohter. Se pravi, šport je v guni nevednosti. Imate ta wrestling, ste kdaj gledali wrestling, ne? Tako, mislim, ne? Sploh leta Amerika. Amerika, tudi imamo kontinente v gunah različnih. Imamo Sibirija, kjer guna je Sibirija. Minus 40 večino cajta. Ne? Kak je, spravo, tema, preprosto tema. Imamo Amerika, večina Amerika, Kalifornija, kjer guna sploh tam deluje, če ste že bili. Ali pa Slovenija, Porto Rož. Nevedno sploh imamo ulice tudi v Kaliforniji, kjer preprosto brezdomci, klošerji, ogromno ne bi bilo, nisem še bil v Ameriki, hvala, včeraj sem me povabil, če mi tja, sem rekel, kamorkoli samo v Ameriko me pa res ne vleče, pa nijem nič proti Ameriki, samo nekako me res ne vleče tja. Tudi vidite, po gunah nas turizem privlači, turizem, kjer guna ti je zelo blizu. Večinoma pri nas, se pravi, turizem v guni strastija, greš nekam na dopust, Porto Rož, ne vem, pa ti tam, ne vem, za tebe skrbijo, te pedijenajo, te nide ni. Imamo turizem v guni nevednosti, gremo, naprimer, gremo evo slone v Afriko streliti. Zelo nekako čista glupost. Ljudje to tudi delajo. Imamo turizem v guni vrline, gremo se učiti nekam, gremo na kak retreat, ne vem, lekcije poslušati. Imamo na Paš, imamo veliko podobnih, ne vem, če kjer od vas bil, na Ižu so zanimive zadeve. Ne? Imamo duhovnosti v gunah, v energijah, imamo religije v energijah. Religija v najnižji guni, kam misli, kjer bi bila? No, ne, kot vrsta, kakšen način, kakšne karakteristike. To bi bila vrlina, to bi bilo najlepše, sprav je naravno vse. Sprav najnižja guna, ali pa najnižja energija, religija pomeni, da mi smo izbran narod, se pravi, čujem, to ne želim direktno ciljati se prav na koga, ampak da mi edin vemo, kaj je prav, druga je treba pa preprosto likvidirati. Ne? Religija v guni vrline pomeni, da se posod skriva, resnica posod. V ateizmu se skriva veliko resnic, ogromno resnic. Tudi veliko, ogromno, ne resnic. Ne, v islamu imamo čudovite svete ljudi, imamo Rumija, imamo Bulgarija, mogoče ne če poznate, imamo krasne primere. Imamo v krščanstvu čudovite svetnike, pa imamo tudi velike, velike barabe v krščanstvu. Ne? Ne? Imamo vsega, imamo, imamo različno, v vseh kulturah različno. To je pogled v guni vrline. V guni vrline. In sploh osebe, ki so fejst v različnih gunah, sploh vrlina pa nevednost ne bote še nikakor skupi. Strast, vrlina isto ne bojo šli skupi, ne grejo. Tudi zato se včasih ne čuditi, vidite, če ja pa smo v žlahti, pa se nekak, pa smo ja žlahta. Ste žlahta, ampak smo vesoljci drug za drugega. Jaz rad rečem veliko, primer z bratom mojim. Živimo precej različno z njim. Ne? In ko smo že kot otroka, jaz šport zelo rad, on je raje druge stvari počel, čist kontra. Imela smo pa, hodila smo k ortodontu, se pravi za zobe, porad. In ko smo dala zvečer, to so bi šulni montažni, ko si dal noter, tak čudni čutek je bil. No, če smo dala pred špego tisto porad, skupno, se pravi špego, kopanca, en zraven drugega, kjerkakoli si prijel ti v usta pasa. Se pravi, če sem jaz, star malo se sliši tako gabno, se pravi čujem, ampak poanta čelust enaka, druga pa vse praktično, resnično, čist kontra. In tudi človek, vidite, če je sentimentalen, ali pa če nima nekih teh znanj, zna odnos forsirati z nekom, pa spet, da mi jasno se razumemo, zelo lepo z njim. Ampak vema pa, da imamo zelo različne okuse. In jaz njega več ne forsiram, on mene več ne forsira. Znamo, na kulturni osnovi se druži. Starši, ista stvar. Jaz predavam, nisem njih pristaš alkohola, drog pa tega. Ne, pa, ne vem, doma imajo vinogrado, zelo veliko vinogrado. Ampak se znamo na kulturni bazi družiti, sprejemanja, nihče nikogar ne obsoja, nekako pa vemo, da vsak ima svoje življenje, potem počne vsak, kar smatra trenutno, da je inteligentno smiselno poprav. Potem,
Kaj imamo še? Odločnost v gunah. Moj kolega je rekel, sta šla starša na dopust cimer v študentskih letih. Starja, kad je prijeto ponedeljek domov, je rekel, jaz je šel v petek na fešto, prej so se, se pravi, fešta, orih fešta, je rekel, pridem domov, pa nekdo povrati, ker hoče. Toni, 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 odpri, odpri. Ne? Pa sta bila, ate pa mama. Je rekel, pa kad nista rekel, da je prijeto ponedeljek domov? Je pa Toni, sej ponedeljek, ne, se pravi, možakar je spal, se pravi, cel vikend, tri dni skupaj, v koso. Odločnost spat. Je tudi odločnost, lenoma. Jaz sem tak len, nimam nobene vole. Maš volo, ampak volo imaš zakaj? Spat. Levi bok, desni bok. Je tudi odločnost, ampak v nižji energiji. Vaguni strasti odločnost. Ja, kaj bo tam kaj za mene? Jaz, ko sem bil otrok, sem klical teto, ko so imeli kake fešte. Teta, a imate pršut, pa kumarca, imate kisle? Ja, Andrej, danes pa nimamo. O, pa drugič pršut. Odloča se vaguni strasti. Dobro, neka osebna korist. Se bom učil, če boš dobiš, se pravi, če se boš učil, dobiš na konc, gremo v kino. Ok, se učiš. Tudi vidite, pri vzgoji je zelo dobro poznati te gune. Naprimer, če otrok trenutno čisto podobljiva gune nevednosti, to pomeni preprosto neč samo naložiti. Njega, zelo važna poanta, zelo važna poanta. Njega, kjerkoli, tudi pri odraslih ljudi je ista stvar. Njega, naprimer, če boš osebo, ki je fejs podobljiva nevednosti, na predavanje pripelo, kakšen bo efekt na predavanje, kaj mislite? Kakšen. Preprosto nikakšen. Ono, norev bo, ali zna biti živčen, nervozen, ali zna pa, ali bo pa preprosto se slišal čez kakih par minut. To se velikrat zgodi. Sicer na mojih lekcijah redko, ampak poznam pa kolegi prodavajo praktično na vsaki lekciji, kjer začne žagati. Zato je treba, vidite, če smo podobljene gune nevednosti trenutno močne, je treba skozi guno strasti iti. Kaj to v praksi pomeni? Bil sem pri vas tu predavljal, sem že parkrat na drugih centrih nekaterih. Oseba, ki je nevednost pomeni, evo, kaj misli, kjera stanja bolezenska niti ni prava beseda, kjera trenutno vplivi na telo, evo, v čem se vidi vpliv nevednosti na telo? Kakšno bi bilo počutje tazga človeka? Smo že prej par jih malo pisali. Slabo, se pravi tako negativen, črnogled, depresiven. No, in če bi rad to zamenil, guno zamenji. Take osebe večinoma se rolete dol, kake filme gledajo, teorije zarote tam, cel vikend, non-stop, teorije zarota, poročijo, a ne veš, kva se tam zgodili. Po oblačilih tudi praviloma prepoznaš take ljudi, hrano, tak, karton na karton dostava in ni čudne človek depresiven. Po noč večinoma vsi bedijo po noč. Ne? Tudi rekla, jaz tudi bedim, pa ne padem po to. Ker imaš druga področja življenja bolj vaguni vrline. Ne, recimo, ali razumete. Ne? Tako da, zato je treba guno, se pravi, energijo menjati. Pomeni kaj? V naravo iti, migati. Če boš osebo, ki je v depresiji na meditacijo, prepelo bo z noro tam. Laga pa mogoče nekam v hribe, peleš v naravo, mogoče boš tam kje lepega vidu, bo lepe punce tam. To je guna strasti motivira človeka. Ne? Boš bogat, če se boš učil. Zato tudi jaz pa z ljudmi delam, probaš zmeri zaznati, recimo, v kateri guni so, ali pa smo v sebe, in če daš previsok na enači nivo, izpadeš čudno, vesoljc, kako nepraktično, teoretično predavanje. To je znak, da si napačno znanje podal. Tako da, je zato ta znanje, recimo Bhagavad Gita, zelo znana knjiga, Hesse, Einstein, Goethe, Tolstoj so brali, komentirali, Gandhi, je, poglavje, ki točno o tem opisuje, 14. poglavje, tri gune, to so te tri energije. Pravi, nekdo, ki to razume, vse razume. Vse razume, pa ni pretiravanje, verjamem. Ampak znaš zadeve videti v zdravi luči. Imamo medicino v gunah. Kaj misli, kakšne je reševanje, se pravi, medicina v guni nevednosti? Kaj bi rekli? Je? Se pravi, telo pokaže nek simptom, kaj, se pravi, naprimer, simptom mozoli, spuščaji, kaj nevedno sproba narediti, to bo da zdaj šokiral. Zato se tudi utihne, ker ste na način že malo prepoznali. Naprimer, če sem fejs bolan, spuščaj, probam samo skremico, spuščaj ali pa odrezati, izrezati. Ampak spuščaj spet zraste. Lahko vam povem čuden primer. Imel sem sošolca v starih časih, ki je imel cel obraz mozoljev. Res mozovno mozol. Hrati je pa face-to-face, ono je res mozol. Hrati je pa zelo zlorabljo steroide, anabolike. On je bil eden pionir tega, verjamem tudi v Sloveniji, in je ni, ono, prav, ni, cel je non-stop. No,
In ker niso druge rešitve takrat našli, da bi kožo moret spravili, so mu iz zadnice, zapravo eno plat kože vzeli, pa so mu na čelo pritisnili. En teden, dva zatem, ko so to naredili, kakšna je bila ta koža, kaj mislite? Isto so bili na novi koži tudi mozoli. In velik naše sodobne medicine je pod močnim vplivom gune nevednosti, velika večina. Praviloma za alopatsko se smatra, da je pod vplivom gune nevednosti. Naprimer, če za rakom zbolim, pa včasih je absolutno treba tudi rezati kako stvar iz telesa. Ampak, če samo jaz nekaj odrežem, hkrati pa nič navad mentalitete ne spremenim, je zadeva izredno možno, da se bojo stvari ponovile. Zato se zelo velikim ljudem, recimo trikrat, imel sem učiteljico, štirikrat se je rak ponovil. Tako da, tukaj bi bilo tudi, vidite, slepo bi bilo trditi, da je alopatska slaba, to bi bilo tudi nevednost, če praviš, da je slaba, to ni res. Vrlina pomeni, da je, naprimer, super stvari, stomatologija, dela čudeža sodobno, mislim, človeku zobe ven zletijo, ono greš dohteriti, vse zrihta. Kirurgija dela prave male čudeže, imamo vsi s tem verjetno izkušnje. Roko prišijo nazaj, srce operirajo, to so na meji čudeža. Ne? Hkrati pa področje celostne medicine, se pravi to, kar družinska medicina, pomeni prevodo psihosomatika, fizionomija, je pa zelo, zelo slabo razvita. No? In to je guna vrline. Zato avtomatsko osebo, ki jo zanima že psihosomatika, recimo Louis Hay, taka literatura, točno veš, to je literatura, ki človeka približuje guni vrline. Imamo osebnostna rast v gunah. Imamo trenerje motivacijske v gunah. Guna strasti. Yes, you can do it! Bogat, slavn, opazen. Razumete, imamo slovenske take, veliko učitelj v guna. Svetovne. Ne bomo zaimenovali novega. To je bila guna nevednosti. Če nekoga zaimenujem, ga spravim težko pozicijo, guna nevednosti. Ne smeš tega delati. Ne? Imamo učitelje, recimo, ki kombinirajo vrlino pa strast. Jaz bi tukaj, evo, imen izpostavil. To ni Robins, v tem kontekstu lahko izpostavim. To ni Robins. Ljudem pomaga izredno lepe stvari delati. Zapravo, veliko ljudi iz depresije pomaga spraviti iz tesnobe, anksioznosti. Hkrati pa tudi zna kombinirati lepo. On pozna, recimo, staro vedsko znanje, zelo lepo pozna. Ne? Vidi pa, kaj človeku dati. Ampak je malo bolj pridih strasti prisotno. Strasti, to pomeni tudi, ne? Jai Shetty mogoče poznate, ne? Močna guna vrline. Imamo osebnost rast v guni nevednosti. Kar ti napaše, preprosto odreš človeka. Če ti dec ne paše, odreš. Če ti mama ne paše, odreš. V smislu odreš. Je čas treba koga dati malo na stran, v smislu malce umakniti. Glede pa jaz, ker preprosto tukaj mi nekdo nekaj napaše, ali pa mi tukaj, kjer od vas ne paše, preprosto se ostanem pa grem iz svoje lastne lekcije. Jaz sicer mogoče na kratki rok lahko praktično, dolgi rok jaz lahko psihično fejs bolim. In učitelji, psihično vas bolim, ker delam čisto kontra zadeve. Tako da je, ja, občutek krivde. Imamo v guni vrline občutek krivde. Danes veliko, evo, primeri, filozofije, ja, da je krivda pa sram, da sta slaba. Zelo pogosto lahko slišiš. Krivda sram ne mora biti vedno slaba. Če jaz tukaj nekoga od vas užalim, da se vidi očitno, da sem naredil napako, je prav, da mi je malo sram za to. Je tako, da čute krivde. In je lahko zelo velika pomoč pri osebnosti rasti. Ne? Razumem, da se učiš preko tega. In točno lahko razbereš veliko tudi pristopov, kjer pa ja, to je vse slabo, to veš, to je guna strasti. Se pravi, sliši se lepo, super. Pomeni, človeka razbremeni nekih napak preteklost na kratki rok. Na dolgi rok taki ljudje so zelo, zelo, zelo razočarani nad pristopi, kjer so sledili. Jaz sem imel par takih ljudi, so prišli na konzultacije, so kredite imali za razne, ne, zakone privlačnosti, hitro bomo nekaj manifestirali, pa je bil človek v šoku po letu dveh, ko se nič ni manifestirali. Ker niso to drugih področij upoštevali življenjskih. Je, treba razmišljati lepo, sigurno privlačiš, tudi po mislih marsikaj. Sam tudi hkrati obstaja tudi zakon usode, zakon karme mu reče. Ne. Treba tudi te stvari upoštevati. Kaj bi lahko še znotri gun? Potrpežljivost v guni, v gunah. Naprimer, v nevednosti potrpežljivost. Znam primer, meni smo znam čem primer na lekcije tudi. Vidite se, zelo dobri ljudje, preprosti, ponižni ljudje, ampak v nižjih gunah ponižni. Pomen, če tebe mož, tepe, ali pa če te sin izkorišča, pa ti ne smeš biti tukaj na to potrpežljivo. Ne smeš biti. Mislim, nazaj vse, kad spet nikoli jih mogoče najbolj pamet. Ampak je, se pravi, to je potrpežljivost v guni. Zato, leta, ogromno primerov, kjer so izzivi v duševnem zdravju. To pomeni, da smo bili mi potrpežljivi v nižjih gunah.
poznam veliko takih primerov osebno. Zato je treba vedeti, kaj tolerirati, pa česa. To je tudi iz Gite citat. Oseba, ki je modra, ve, kaj tolerirati, pa česa ne tolerirati. Ni zdaj, ja treba biti potrpežljiv. Z nečim ja, z nečim pa ne. To je guna vrline. Zdaj, v guni strasti bi bilo, da sem potrpežljiv zaradi osebne koristi. Moja osebna korist. Ne? Vrlina pa pomeni, ne, da je preprosto, kar je treba. Primer, otrok, viš, ne, kuk ne znaš, še kar kakaš ohlača, leče, človek popstavi eno leto. Pusti človeku čas, da nek se pride. Ne? Zato preprosto tukaj vrlina pomeni, evo, modrost. Modrost. Potem športa nismo definirali. Zaprav, nevedno smo rekli neki wrestlingi, neke te, ne vem, ko imajo pasje, borbe, pa ne vem, tudi kaj ljudi organizirajo. V strasti pomeni večina športov po televiziji, večina naše družbe je strast pa močen predih nevednosti. Ne? Nevednost pomeni biti te razni wrestlingi pa goljofije, ne? Tudi razne te foreksi pa te stvari, kar jih dan zelo prisotno, bitcoini, kar se vidite zelo, se dela marketing, se celo iz tega religija malo dela. To niso više gune. To je že angliški izraz goodness, a je to goodness. Viš tam neko špekulacijo golfat, to so niže gune. In zato spoh to družba na nivoju, recimo kapitala, organizacijsko, nasprotuje večini stvari, ki so vrlinske. Zato to spoh ljudje, ki nekako probamo v to guno malenko špejati, v to energijo, ne se čuditi, če nisi mogoče marsik izprijet, dobrodošel, zaželen, spoh kjer so velike materialne, finančni interesi, koristi, pa goljofija. Tam te narod preprosto ne bo hotel videti bliz. In to treba razumeti, da je to tako preprosto. Nač ni stavo na robe, preprosto je, to je del, ne, svet takšen. Ne? Potem športi vagoni strasti so, ne vem, košarka, vidite, šov veliki, ne, mediji, polovica novic, na primer, je športa. Poznate kruha in igar izraz, je bilo v rimskih časih. Ne? Se pravi, ljudem, da je kruha, so pravi, ne delajo 8-10 ur na dan, tukaj, da nekako ne bojo imeli preveč časa na kakve lekcije hoditi, preveč časa razmišljati, pa obvezno igar in dej, se pravi, olimpijske na 4 leta, pol svetovna, non-stop, sledite skus, non-stop neki. No, to, šport v guni vrline bi bil pa joga, recimo telovadba, kar sicer nas, ki smo potrebujemo gune, rečem za sebe, potrebujemo gune strasti precej, meni je joga nekaj izrazito asketskega, evo resnica, vidite, tako je možakar kihno, ne, pa vem, da bi mi izredno koristila, če bi delal jogo, 100% preverjala, ampak preprosto me to ne zanima, zato ker imam izredno veliko vsep energije strasti. To se vidi po čemu. Včeraj smo 4 lekcije na dan, zvečer je bila še eno pa dve, sem imel občutek, pa sem prišel 12 domov. Ni. Kadar je pa tak, da je pa recimo preveč energije vrline, mir, eno skupno smo imeli prijatelji na Mačarskem, grem večer dobiskati, narava, nobenih telefonov, nobenih ljudi, veliko krog. Jaz tam pol urce pa še biti, ampak po pol urce začne pa že noge trzati. Tako ne. Tudi leta, večinoma pridemo po domi ljudje skupi. Zato nas tudi življenje podobno poveže. Tako, naravno se to zgodi. Zato preprosto vidite, kaj narediti. Reče se, da je energija, v kateri pretežno, da se guna osebe ne menja fejst tokom življenja. In se pravi, da če si preprosto temperamenten, imaš aktivnost, ne umetno zdaj probati tam nekje iti nek meditirati, pa vegetirati, spet, to je zelo dobra stvar, da bom jasna, ampak preprosto to, kakor še si, uporabli za neki pametnik. Se pravi, če rad veliko delaš, čas smo imeli to, da sem, ne vem, bil sposoben igrati poker 15 ali pa 20 na dan preko interneta, ali pa delati na fuzbol, igrati cel vikend. Danes pa to isto energijo, strasti, pomeni aktivnosti, kreativnosti, uporabljaš za to, da z veseljem predavam cel dan, če je treba, cel teden, če je treba. Tako da, ne, če si predvsem potrebujem gune nevednosti, tudi lahko to energijo uporabljaš. Išče osebe, ki bo šli tam podred, bajto, ne, ruši tam, razbit neki, to se vse išče. Ne. Zato preprosto sem probati razbrati, kjero guno imaš, se pa priporoča probati čim bolj k tej vrlini stremen. Se pravi, čim bolj zadeve, ne, s tem povezane iskati. Povejte. Kaka je pokona tisto, ko se človek odloči nekam na potovanju, tako, se že vam razložil, ima mož, nekaj takega. Potovanje kakšno? Kamino, na primer. O, super, hvala. To je pa nad guna, mi se reče. Super, hvala, da ste to rekli. Se pravi, najnižja guna, ladam celo primer. Modrost uči, da obstaja v vesolju, se pravi, da kaj Dante, če je kjer bral Dante Alighieri, ali pa tudi učili so krščanstvo, povejte. A, sta bral, super. Se pravi, Dante je učil, da je Zemlja srednji planet.
Je tak, da so višji planeti, tudi krščanstvo uči, da imamo nebesa, da imamo vice, pa da imamo peklo. Islam uči isto, vede uči isto, vede kot izvor tega znanja, uči isto. No, in zemljski planeti so pod vplivom katere gune? Torej, srednja je katera? Gune strasti, gune strasti. Ne, rajski so pod vplivom gune? Vrline, lepo, potočki, reke. Imamo veliko ljudi, naprimer, tudi na tem svetu, ki vodijo razne projekte, eni jih označijo kot utopične projekte. Ja, pa zga ne bi ljudje se mogli vsi razumeti, pa imeti radi, pa pot... To praviš pri človeku, večinoma že vizualno. To se tudi vidi po telesnih znakih, recimo na telesu. Zanim, če meni učitelj v Indiji mi je to kazal. On je rekel, da če je naš prstanc daljši od kazalca, je to znak, da smo bili v preteklosti verjetno v višjih sferah. Ali pa če ta, to sem pa zanim dal primer tudi, če je prstanc, se pravi, če je mezinec daljši od zgornjega členka na prstancu, da smo bili v višjih sferah. Če je približno enako, smo bili nekje približno tako, kot smo zdaj, če pa fejs nižji, smo bili pa mogoče v, se pravi, nižjih področjih, nižjih sferah. Ne? Kar nič skupnega nima z nami kot dušo. Samo trenutno smo, ne, trenutna pot je bila, si bil mogoče, ne, v mesti čas si bil v nekem. No, zakaj to govorim? Ker, se pravi, obstaja pa okolje, ki ni materialno, ki sem reče, pa rečemo krščanstvo Božje carstvo ali pa duhovni svet, ne, ki je pa nad temi gunami. Se pravi, obstaja glasba, ki je nad gunami, ki je nad temi energijami. Dobro, ki ni ne samo ne vrlina, ne strast, ampak je duhovna sveta glasba. To pomeni svete pesmi v raznih religijah, kulturah. Čudovita. To, veš, kako se počutiš krasno. Zanimiva oseba, ki je predvsem pod vplivom gune nevednosti ali pa strasti, nima okusa za te stvari. Ne more niti poslušati veliko takih. Raden primer. Imamo duhovnosti v gunah. Super, da ste to odprli. Duhovnost ali pa duhovnost v najnižji guni. Koga bojo osebe v tej energiji iskali ali pa klicali? Mogoče ste že kaj slišali za to. To se v posebnem svetu dogaja. Pa mislite, na koga se bojo obračali? Na? Duhece, rjuhece, na duhove. Jaz poznam znanice, nisem hvala Bogu, poleg ena od stvari, ki sem me preskočil, mladošti, nesmiselnik, sreč, so duhove klicali. In enem od fantov, on je bil takrat 8 razred, se je zgubil, se prav, psihično še dan danes ne mora funkcionirati. En fant, ki me je večkrat probil tepst, pa me nekako ni nikoli dubil, bil je zelo neustrašen. Ampak mi je enkrat kasnej, ko smo malo prišli obati od ksep, ko se malo dozoriš, mi je tudi rekel, da so v nagradu klica duhove z nekimi temi raznimi, ne točno kjer je metode, imajo knjiga o tem obstajal, ne jih preveč špejati, ne priporočam. Je rekel, tako sem bežil domov, ko še nikoli. Ko ti človek nekaj tazga pove, tako oseba, to vem, da je resnično bežil. Sabrav, to so osebe, ki duhove častijo. Tega imamo zelo velik spoh, nekako v zelo, zelo visokih političnih krogih. Govori se, da marsikrat počnejo za dobiti moč, vpliv pa oblast. Ne sicer pa reči o tem brati pa razmišljati, zato omenjam, ker večino je slo za politiko značilna guna strasti. Pomeni dobiti svoje, tudi za ceno ostalih. Politike v guni vrline, ali pa pod vplivom te gune so v preteklosti, marsikjerga so na en način spravili spod. Ne? Tako da, imamo tudi politike v raznih gunah. Ne? Imamo v guni nevednosti, mi prišel na pamet, edno sem ga ne bom izpostavil, prav, ki zelo radi iščemo kritizirati vse, kar je drugačno, tuje. Ne? Tako da, to. In imamo potovanja v gunah. Se pravi, smo dali primer nevednosti, nekaj mi, ne vem, slona streljati, strast, ne, nekaj mi se pajsati na sonce, obračati, pa ne, fajn jest. Vrlina pomeni iti nekam se spočiti, v smislu, ne, prebrati kako knjigo, kako senčko, kak park je cit, narodni park, recimo obiskati, ne, Plitvička jeza, nekaj tazga. Mama pa nad gunami pomeni pa ne duhovno, pa transcendentalno, pomeni pa iti na romanje. In mi zdaj smo šli s prijatelji, smo šli na potovanje, smo šli na romanje. Ne, in to, zato je to dober znak. Kamino je sigurno, to je duhovna pot. To je nad. Je vrlina nekako povezana z duhovnostjo. Imamo hrano v gunah. Smo omenili. Imamo hrano nad gunami. Kaj misle, kaka to je? Tudi ena opcija? Tudi. S tem, da zna biti problematično, če ta oseba začne smatrati, da je boljša od ostalih, padeš pod vpliv gune, niže gune. Ponos včasih raste. Jaz sem bil presnojed nekaj časa. Hrana sicer v vrlini, ne, super, čista hrana, ni da ni, zelo malo rabiš jest, sem pa imel občutek velike več vrednosti. In je bila sicer hrana v vrlini, ampak rezultat je bil tem, nevednost. Najvišja guna je posvečena hrana,
se pravi nad gunami. Hrana, ki je po domače požegnana, blagoslovljena. Ampak ne bi to bila hrana, ki je v guni vrline, ne v nižji guna. To pomeni zvrta, sedemjaka hrana. Imamo glasbo nad gunami. Sveto glasbo, čudovito glasbo. Imamo način oblače nad gunami. Kako se oblačijo duhovni, duhovni ljudje, menihi? Se oblačijo, va? Zdaj to vidite, nam se zdi to, zakaj tam? Ker iz nižjih gun težko razumeš, velikih priskokov pri gunah je težko razumeti. Zakaj se tako obleči, da preprosto ne daje telesa nobene pozornosti? Zato telo pokrije s kakimi rjuhami, v vseh imamo frančiškani, isto, Hare Krišna, budisti, vse isto. Da je čim manj po telesu pozornosti. Ženske, zakaj se pokrivajo številne, kot zanimivost, bolj kot je ženska duhovno zrela. Pa zdaj pustimo tukaj prisilo v raznih kulturah, to je iznanka, to je nižja guna, najnižja guna, prisila. Bolj kot je oseba zrela, bolj svoje telo pokrije. Bolj svoje. Pa zdaj pravim, ne pravim zdaj, da hodiš ne vem, v šotoru tle po Velenju, hec. Ampak praviloma, jaz sem bil zdaj v Indiji, prav spomnil se ena gospe, ki je bila na enem dogodku, iz smisla Mongolija, tis predel, videl se izrazito močna oseba. Ne močna zdaj v smislu, ampak ne, je bila, se pravi, tak je imela, pokrivalo pa izrazito res močna oseba. Tako da, kot zanimivost. Bolj kot je razkrita oseba, bolj praviloma to je najnižja guna. Najnižja guna, se pravi, pozornost na sebe iskati. Pa en učitelj celo rad reče, da so elementi črne magije, poskušati se z umi drugih oseb igrati. To pa meni kaj konkretno, da jaz tukaj zdaj, naprimer, padam primer, čeprav to pri ženskah, večinoma se bolj kontra naredi, ne, da zdaj jaz tukaj, ne vem, imam evo v spodi majico, zapravo brez rokava. Pa da probam tle, zapravo pokažem svoje te neke piščančje prsi, pa neko to pol razvito telo, pa da uživam v tem, kak avtomatsko učke ne, upazijo to. In če jaz v tem uživam, to pomeni brez nekih namenov, ne vem, za nekom se poročitam, pa je to element podnarekovaj črne magije. Sploh pa tudi ženska danes pogosto nekateri delajo, ne, ko hodiš po ulici, reklame, to so vse, samo to ne boš slišal direktno, to je preprosto življenje, sreča, svežina, svoboda, to je tako zapakirano v medijih. Zato mi naj bi stremeli po, se pravi, po tej, kaj ste rekli bi, oseba, če želi duša resnično samo sebe začutiti pa spoznati, ne bi čim več ali pa vse, kar se da, delo nad gunami. Ker recimo v modrostih je opisano, da če oseba umre pretežno pod vplivom gune nevednosti, da naslednja, se pravi, destinacija je dole, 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 znate, pesnica slovenska, ne? Malenkost se stopiš, duša malo gre nazaj. Če v guni strasti nekako, ne? Klasično, nekako poprečno, še nekje, ne, približno tle se poznajdu spet, če v guni vrline, šel na lepše. Lahko je to, na tem svetu najlepše, na primer, ne vem, se rodiš, imamo čudovite predele na svetu, recimo res ono, praktično rajske, pa imaš tudi na tem svetu praktično peko, ne vem, od ono, ne, kakje temačni predele, neke džungle tam, med, ne vem, kot zanimivost. To. Tako da, še kakšna stvar, hvala za to vprašanje, zelo praktično. Super. Vidite se vam, da ste zelo ljudje praktični, dobri, kamorkoli se pride na tako ljudi naleti. Samo znanja malo po malo kaplat, neke stvari, ki jih v šolah nisi slišal. Tudi to, evo, direktno omenim, šole niso brez zveze zastojn. V teh časih, kjer živimo, glede, ni zastojn praktično nič. Jada? Pa zdaj, da ne bom nehvaležni spadil, šole so čudovite, naučimo se veliko, veliko vsega. Veliko. Ampak vse, kar je v tem svetu zastojn, vedno se vprašamo, zakaj je tole zastojn. Ko pride narkoman prvič po dozo, prva doza praviloma zastojna. Ko prideš prvič v kazino, ne vem, če ste kaj hodili, prvih 5-10 evrov zastojn. Športne stave, prvi kuponček je zastojn. Greš na kako fešto, na kako parti. Sploh, če je kaka taka srmežljiva oseba zadržana. Obvezno, ena rundica zastojn. Zakaj, da? Človeka zagrabi. Ne, človeka zagrabi. Zato tudi tukaj imeti to na um. Ne? Zato, da ne bomo preveč tukaj na te stvari računali. Šolstvo sodobno je podobilo nižji kot večina šolstva. Ob redkih, čudovitih biserih, učiteljih, krasnih, prizadevnih, požrtvovalnih, ampak drugače vpliv precej nižji kot. To pomeni kaj? Darvinizem socialni. Vidimo, po čem prepoznaš, evo, delovanje po rezultatu. Zapravo, če je rezultat nečesa, nasilje medvrstniško, atentati, to verjetno nekaj ni v redu. Vse zmerje so osebe, ki so mogoče izjeme, ampak
Zato je lepo, da se tudi tukaj malo stvari menjajo. Je pa tudi znak gune vrline, da so stvari postopne. Revolucionarski duh v smislu, da zdaj tako je, gremo zdaj zgrabljam, pa zvilam tam dol pred občino vašo, pa malo pomahat. To je guna strasti, nevednosti, ne da rezultatov. Zato tudi v spremembe, naprimer v družini. Marsikaj od vas dela na način korake, se pravi naprej v familiji. In vrlina pomeni dati domačim čas, dati jim čas, da tudi oni kakve stvari uvidijo. Strast pomeni, ne pa jaz njega tukaj, njega spremenil, to je guna strasti. Pomeni, da da rezultat. Boš, da ga ne boš. Niti pod razlog. On bo tebe mogoče, ne klečem, ne, tak da. On bo tebe, tak da. To. Vam je to vse približno praktično, življenjsko. Ne. Meni osebno res, res draga znanja. Res draga znanja. Tako da, a bi kaj dodali, kaj komentirali za, evo, imamo 15 minut za debato, 20 do pol, nekako je planirano. Niso sam šole krive. Krivi so starši. Okay. Kriva je družba cela. Kriva so socijalna omrežja. Preveč so otroci na telefonih, na tablicah. Okay. Ne strinjam se, da je vse našo. Sej, jaz upam, da nisem takšnega tisa dal, da se v šole krive. Prvo, kar je, se pravi, vidite. Beseda kriv. Kje raguna? Zato, da ima res detalj. Ja, ja. Niže. Se pravi, kaj pomeni guna vrline, pomeni? Kak bi to isto besedo v guni vrline uporabil? Evo, se zdi, da ste pametni, samo razmislite. Super, to je te, evo, se pravi, povem ta ista odgovor. Se pravi, vidite, če rečemo kriv, se, to ste hoteli vrej, da je vsak odgovor. Kriv pomeni malenkost pridiha nižjih energij. In sploh danes v medijih je pa moderno krivce iskati, tako ali tako. Kriv, ne vem, nacionalisti, kriv, zmeri nekdo drug kriv, mi smo. Ne, ono, mi smo, drugi so pa krivi. Zato vrlina pomeni to, kar ste rekli zdaj vi. Se pravi, odgovorni so starši, odgovorni sem jaz, kar sem z mladimi skupaj, odgovorni svet, odgovorni planet. Pa točka na i, mogoče neprečakovano za kjerega, vsak od nas je polno odgovoren. Bom zdaj upal malo več reči, vsaka oseba, v kjerikoli situaciji se znajde, nosimo odgovorni za to. Tako ne, je... In tudi vidite, kar na en način ni nobenih krivcev, kar naenkrat. Ampak so priložnosti, so situacije, so izzivi. A je večja svoboda od tega? Pa ni stranka, ki te lahko tako svobodi, kot lahko sam sebe svobodiš s pomočjo znanja, razumevanja, dobre družbe, ki se začne z željo lastno potem. Dok pa jaz uživam tukaj, da mi zdaj tam nekje paradajz zameta gor parlament, pa to veš, da preprosto ni še čas. Zato sem jaz tako hvaležen ljudem, ki so v meni neke stvari zaznali ali pa videli, da navkljub tem, da nisem kazal nekih očitnih kvalitet, da so mi omogočili dostop do določenih znanj, da lahko malo po malo ena zadeva začneš časoma vedno boljše poskušati razumeti. Vsak je odgovoren za vse. Vsak? Za vse. Za planet, naprimer. Gledajte, ko smo bili v Indiji, bili smo na dveh svetih mestih, v Majapuru pa v Vrindavanu. Vreme je kakšno? Čez dan sonce, po noč dež. Čez dan sonce. Kako se tam ljudje obnašajo? Kaj mislite? Avtocesta, krava pride na avtocesto. Kaj naredijo? Pomečak, stoji. Ne pride upoštev. Ne pride upoštev. Ne samo krava. Tem je razlika, vidite, med Indijo pa med našim, pa spet Indijo kot smislu, kot sveta držele. Da tam je sveto vse. Vse. Razumem pojento, vse ste to, razumem pojento. Ampak tam je sveto vse, v Sloveniji ni sveto pa nič, ne starši, ne, nič, denar. Kje raguna je to denar? Se raguna strasti. No, pa jaz dodala primer, naprimer. O, prosim. Jaz lani šla glavni v Lourdes. Kam ste šla? Lourdes. A, v Franciji. Glavno povem, da se zelo spomenila, po moje. Pa, vidite, da imate zelo dobro srce, se vam daleč vidi. Hvala. Ne? Mogoče čas je predobro. To je predobro, ne more biti. Lahko je samo na naiv način dobro. Naivna nisem nekaj nikoli. Ok, vas bomo testirali. Lahko vas prvo testirati. Lepo. Da se časih imam, kako sem želel, da ti postovalo, ampak če ne moreš... Vse, kar lahko, naredimo.
Tudi koga poznate, ki je prišel recimo s Pedro v Peko v stik, evo, prej sem že enega prijatelja omenil, ki je šel kot mlad študent medicine, je šel k njemu v Afriko, nazaj je prišel čist drugo osebo. To pravi, vidite, turizem v praktično v najvišji buni z velikim predihom, se pravi v svetosti. Čist druga zadeva. Tako da, krasno. Prej sem dal ladno še primer. Reče včasih, ker jaz v nič ne verjamem, smo se tukaj malo teh tem dotaknili. Vsak, imamo tudi vero v gunah. To je primer, se pravi, najnižja guna, nevednosti pa meni verjame v preprosto nič. Kaos verjame. Čeprav, če greš malo tudi analizirati te teorije, ki učijo, to je na zelo, zelo šibkih temeljih vse. Ali pa samo v sebe verjame. In tudi človek, če samo v sebe verjame, brez da zmaj se zavedaš tudi nekih, da se vplivi, vidite, ko se čas bolezen malo pokusi, ali pa evo, včeraj, iz 30 stopinj, jaz sem glih dan, dva prej sem nasadil 40 sadik, ono, dal sem res naložba v sadike. In evo ti, ono, zimske gume, sneg. In če samo zdaj v sebe, jaz, kar je tudi, vidite, uči vsebno starost, treba v sebe verjeti, apsolutno, ampak, prijatelj me dragi, vrlina pomeni verjeti v sebe, hrati tudi malo vedeti, da so v svetu vplivi, ki nekako niso, da ne bo nekaj neče vprašal, ali sneg pade, ali sneg ne pade. In če si vidiš pod vplivom nižji gum preveč, lahko lepo imaš rezultate super, na meni zdaj nisi prej verjel v nič, začneš vsaj v sebe verjeti, super, rezultati fajni. Pride pa čas, ko pa dozoriš tudi za više, se pravi znanje, takrat je pa treba spet malo, ne za višjo guno, lahko tem rečem, višjo kvaliteto. Tako da je, ja, a bi kaj dodali še kaj ostali, komentirali? Karkoli. Tako da, če bi doma radi, evo, spremembe upaljali, pa v družbi, kjerkoli, spodbujemo čim več, kjere gune. Kjer jih je energij, skrivnostnih energij, vrline. Niti ne rabimo veliko teh besed uporabljati, ne, spoh ljudem, ki jih ne zanima to znanje filozofije, neč, ne rabi nihče slišati za besedo gune, energije tudi ne, kakve te energije. Preprosto smo, tu vse brez besed se dela. To so najboljše, brez besed, najboljše spremembe. Čist tiho biti, reče se, noter iti ko zabudsko, ne, vam pa ko slon pa pride. Najprej en košček proba dobre hrane, ne, pa pol ga že kar nekako se navadi, da zjutri smutje pije. To so vse neke take male nijanse. Pa zelo važno za osebe, recimo osebe vegunji strasti. Večina nas je predvsem po to energijo. Če želite kogarkoli, čemorkoli spodbuditi, je treba njemu ali pa ne osebno korist ponuditi. Recimo oseba, ki je potrebujem gune vrline, avtomatsko pravi, da to je nekaj prav nekaj delamo. Je treba biti spoštljiv, to je začnem zgodno. Osebo dobivam godne strasti, predvsem osebno korist išče. Se pravi, če brati osebo, ki je predvsem pod tem vplivom spodbudil, ki se prevejam prehrane, no zdaj rekel, ja treba, ali pa primer, evo, smo rekli, evo, krave, ja pa treba za živali poskrbeti. Nekako ne bo toliko mogoče posluha za to. Če pa poveš, aha, koža gladka, shujšaš, muzolo nekaj, prebava boljša, na vece ne rabiš, ne vem, kako se napeja, vse normalno lepo greš. Človek proba, jaz sem na tako finto sem dobil pred leti ljudje. Ker ne bi nikako začel stvari nekaj prakticirati, še ne bi, aha, ne morete nihče več varati, se mi rekli, če boš meditiral mantro, se ti intuicija krepi, človeka tako začutiš. Jaz sem začel, ne, mantra pet. Vidiš, čez čas res ono vedno bolj čutiš. Hrano sem menil samo zato, da sem jim ozoli zginil. Nisem zaželel za en pa vegetarijan zbil. Preprosto, dajmo probati, ajde, ta je rekel. In vidiš, bože moj, nevrjetna sprememba. Jutranje vstajanje, zakaj? Da bo boljši spomin, da meč energije imel. Sem začel to testirati. Super. Psihologija ženske moški, zakaj začel raziskovati? Da mi se malo osebno korist, da malo boljš razumeš. Mamo, sestro pa še kjer ga zraven. Razumete? Na, tako da... tako da nekako. Ker če mi drugim probamo nekaj dati, kar njih ne zanima, ne privlači, smo pod vplivom nižjih energij dela. Kar se čuti po čemu, potem, da se nekako tako, jaz čutim po kakih lekcij včasih, tako zelo težko energijo in domov, to je točno za mene alarm, da sem, nisem primerno predavo, vidite. Lahko bi zdaj rekel, ja, narod, Velenčani, tle, elektrarna, Raufunk, lahko bi bil še nasram, priseljenci, vidite, lahko bi idioti, lahko bi težki idioti spadil, težki idioti. Lahko pa rečeš, čaki, nisi idioti, napravo ničem nisi deloval. No, le sem to rekel, zato, ker veliko ljudi, na žalost, išče. Moj pogled je, da smo vsi bratje, sestre. Vsi brati, sestre, ne, vseh odtenkov, dve noge, štir noge, sto noge, brez noge, vsi brati, sestre. Če vprašaš svetega Frančiška, kako bo rekel? To, brate, to so besede, to bi rekel. Opeka, verjame, zelo slično, še kjer. Dajte kaj dodatke komentirati, če želite. Pa evo, dobriče na svetec.
in podpirimo take osebe. Imamo dajanje v gunah. Super, da smo prišli misel. Če dam jaz nekomu, naprimer, treba dajati vsakem, ampak pravilno. Znam, če eno gospa me kliče, moj sin hazardera intenzivno, pa nekako si od nas denar sposoja. Tudi vete, kak je sploh, ko si doma denar sposodiš, to pravilno vzameš denar, sploh, če so niže energije, niže gune. Pa reč, je rekel, kaj naredi se nekolete, gospa, se vi sami vete, kaj narediti, sam ne slepiti sam ga sebe. Značilnost gune nevednosti pomeni iluzija, slepiš, sam se plažeš. Se pravi, naprimer, da dam jaz nek brez domcov, če mu dam, ne vem, 20 evrov, ta denar zna biti, da bo šel za, verjetno, za alko. In sem, se pravi, nisem človeku pomagal, nisem. Če mu dam guna strasti, da mu dam zato, da bojo, se pravi, mu dam pa slikam na Facebook. Kar tudi vidite zelo pogosto na spletu, pomeni, da ne bo nobenega pravega efekta, ne za tebe, ne za njega. Bo jaz sicer lepo, boljš kot nevednost, ampak ni pa pravega efekta. Vrlina pomeni pa, da daš primerno kraju čas in okoliščino. To pomeni, da je pa vsaka situacija različna. In sploh denar sam dajem daleč najrajš res osebno, če dam komu, da točno vem, za kaj ga bo porabil. Točno vem. Če ne dobro jaz rab, da vidim, da ne vem, da nima za položnice, rečem, da je položnice, med tem položnice plačam. Če mi reče pa eden, ki sumim, da bo šel s tem denarjem nekam tam, ne vem, pit pa drugirati ali pa, ne vem, loto igrati, bom pa rekel, tudi če imeti obrat, mama ali pa oče, mi rekel, lej, tudi me pa že poznaš, da je nekako, ne boš to skozi. In se ljudje navadijo in začnejo to cen spoštovati. Vse, kar je resničnega, čistega, s časoma začnejo ljudje iskreni spoštovati. Ne, absolutno, tako pa če. En rek je, da luna, sonce pa resnica ne morata biti dolg skrita. Za luno sonce vemo nekako največ, ne, dan za dan se lahko skrije. Resnica malo dlje, mogoče za kak leto, 10 let, ampak slej ko prej 7 let, slej ko prej nekako pošpeja ven. Treba pa biti potrpežljiv, kar ni lahko, vem za sebe, vem za vas, meni osebno ni to lahko. Ne, Božja mast, vidite. Zato vse, kar je Božjega praviloma, res Božjega je, se pravi, nad energijem. Če pa želimo nekako biti s to energijo v stiku, zapravo z Božjo energijo, je pa, reče se, osnova za to guna vrline. Niže dve gune nas spustijo čez vrat. In tudi zato je danes toliko veliko zgubla zaupanje pa vero v kulturo ali pa kot tradicijo, zato ker so večinoma niže gune prisotne v njih. Niže gune. Obsojanje ostalih, slepa vera, tudi niža guna. Slepa vera je niža guna. Vera, osnovana na znanju, na modrosti, na primerih, je na vrline. Tako da je lepo. Zato jaz razen to je naravno njeno, ampak jaz nikoli nisem Božjega prava prestopal. Kaj to pomeni? Da nisem nikoli šla v cirkev. A, vse Božji prak je vse po svetu Božji prak. Ja, se vem, tako pravi, no. Ampak vse eno do te vključe, ko sem prišla, je bila čist neka duhovnost v meni. Ne znam. To so tako lede po lasnosti človeka vidiš. Vladen primer, obstajajo trije nivoje duhovnega razvoja, tudi pri ljudeh, ki začnejo, kao malo, ne vem, brat, modrost pa kulture razne. Začetna, ki je že v redi, ampak je začetek nekak, zrutko nekak bi lahko rekli, tako malo čudno, je, da misliš, da je sam pri nas, je to, kar pri nas piše, se pravi, kar je drugo tam, ono, ne vem, oni, ko imajo rute, pa oni tam, ko hareha, to je vse od hudiča. To je nisko, ampak je pa začetek. Recimo, modrost pravi, da traja to več življenj celo, zdaj, če komu to bliz, da to traja razvoj posebnosti takšne. Potem pravi, drug nivo, reče se mu madjama, pomeni medium, kot angleška podobna, vse na medium, da ta ve, da je v vseh kulturah super, lepo, in da za prvi nivo pomeni, da je samo, se pravi, Božji hram, cerkev, džamija, da druga pa za nas, kot tate, vidite, primer, imamo, ne vem, ko so prišli Amerikanci v Ameriko, so kaj naredili? Preprosto rastor, posle pa indijanca tistih par, kar so jih pustili. So pa tam nekaj nek čošek stlačili. In mi, podobno recimo pri duhovnosti, zapravo svet, naš, banke, shopping centri, tam pa nek čošek, ljubo, nek, tam pa pusti, tam pa pridite noter se malo skihati, malo zjamrati, malo fehtati, malo prositi. Razumete? No, se pravi, drug nivo lepši, no in tako smatra, da je samo, se pravi, v cerkvi to, da drugo je pa preprosto Disneyland za nas. Najvišji nivo pa pomeni, da je vse del, se pravi, energije je više, božanske energije, kakorkoli temu rečemo, pa vesoljne energije. In pametne osebe, če nekam na obisk prideš, ne probaš za sebe stvari zlorabljati ali pa izkoriščati,
prijete zdaj vi k meni na obisk, pa tudi vidite nizki, no, o, Andrej, o, ne vem, slava tebi, hkrati pa tam tegljico doma razbiješ, šajbo razbiješ, vrate razbiješ, kot metafora, da je vse tukaj nekak del višje energije, da je smiselno ali pa priporočljivo, kaj tudi večina vas počnete uporabljati, tako. Že artikle, kaj šele za osebe, kaj šele za živa bitja, v različnih oblikah. Rastline, jest. Človek ne bi smel kar tako sekati, pa samo da imamo, da bo malo kredito. Ne bi smel, ti skarabiš, vzem drugo pust. Tako da, lepo. A bi še kaj zadnji ekipa? So tiho. Danes neče nisi šel ven, no ponovat greš malo se sprihoditi, ne si. Sem ga jaz zapredla. A, si ga zasedla. Tako da. Tako da. Lejte, en stavek poznam, en gospod mi je rekel pred leti, rad sem s tabo, ker se čuti, da nisi žleht. In sploh pri ljudeh, takle, čuti se pri vseh, da ni žlehnove. Zato je to meni zelo draga, recimo, ambijenta pa druženje, kjer ni nobenega pripričevanja nekoga v nekaj. Prosto malo tako, evo, očitno vam je približno, malo bliz, da prihajate poslušati. In to dobroto, kjero pa imate, kjero poskušamo imeti, pa dejmo res, vidite, s takimi nekimi za odgovori oplemenititi, da ne bojo vas mogli, da nas vas ne bo mogli nihče imeti za bedaka. Ker verjamem, da je marsikjer probo, marsikjer je uspel. Da pa ne bo to se preveč ponovljal, pa znanje pravo dobiti. In to je nekaj naj, to je prava svoboda. Prava svoboda. Tako da, če nimate nadaljnih komentarjev, bi jaz v tej točki se vam prav lepo zahvalil. Če pa imate, pa lahko še kaj dodate, kaj komentirate. Eno zagrajmo. Eno. Kolo zaigrajmo, kolo partizansko, sonce je svobodno. Pe, ne, ena guna. Je mena pesem zagral, ki verjamem, da pa poskuša biti evo nad temi energijami. To lahko vidimo po, mogoče po počutju. No tako nas sproščivočo. Bom tudi, evo, lahko povete zraven. Rati mej, rati mej, rati mej, rati mej, rati mej, rati mej, se rati mej, rati mej, rati mej, mir s teboj, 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 mir s teboj. Mir s teboj, mir s teboj, mir s teboj, mir s teboj. To lahko si. Vrlino? Zdaj pa nad vrlino. Aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja. Salam aleikum, mir s teboj pomeni. Aleikum, salam aleikum. Salam aleikum, salam aleikum. Salam aleikum, salam aleikum, salam aleikum, salam aleikum. Vidite vpliv, tako je smeh. Sitarama, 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 sitarama. Pa za finiša. Posod pa upam, da se vidimo 29.5. ob 10. Tema bo 18 lastnosti ljubimcev življenja. Tako da, dobrodošli. Pa 18 lastnosti.
ljubimca življenja.